Prišli so v Kafarnav, takoj v soboto je šel v vzhodnico in učil. Strmeli so nad njegovim naukom, kajti učil jih je, kakor nekdo, ki ima oblast in ne, kakor pismouk. V njihovi vzhodnici pa je bil prav tedaj človek z nečistim duhom in je zavpil. Kaj imamo s teboj, Jezus Nazarečan? Si nas prišel pokončati? Vem, kdo si. Sveti, Božji. Jezus pa mu je zapovedal. Umolkni in pojdi iz njega. Nečisti duh ga je stresel, zavpil z močnim glasom in šel iz njega. Vsi so se tako začudili, da so razpravljali med seboj. Kaj je to? Nov nauk z oblastjo. Celo nečistim duhovom ukazuje in so mu pokorni. In glas o njem se je takoj razširil po vsej okolici Galileje.